Dober dan, bomo kar začeli. Lepo pozdravljeni na naši deveti okrogli mizi iz serije Gradovi na razpotju, ki jih pripravlja Zgodovinski inštitut Milka Kosa ZRC SAZU v sodelovanju z kastelologom dr. Igorjem Sapačem. Bilo je nekaj mal daljši premor od zadnje okrogle mize v juniju, ampak lahko pravzaprav rečemo, da smo zdaj že v tretji sezoni. Do zdaj smo predstavili problematiko osmih bolj ali manj problematičnih, propadajočih gradov in gradivo za to si lahko pogledate na naši spletni strani. Za današnjo okroglo mizo smo pa se odločili, da bi vzeli eno drugo temo, da ne bi govorili samo o tem, kaj propada, kaj se ne da, ampak tudi, da bi predstavili tisto pozitivno, kaj se da, če se hoče, oziroma če, kjer je volja, je tudi pota. In sicer bi predstavili vidike zasebnega lastništva grajskih stavb v slovenskem prostoru. To niti ni tako, bi rekel, popularno pri nas, a ne, graščakov, če lahko tako rečemo, se kljub vsemu še drži neka stigma, če tudi gre za moderne graščake. Poznamo kar nekaj primerov dobre prakse zasebnega lastništva. Tukaj bi pa danes predstavili mogoče oziroma odprli vprašanja, kot kako in zakaj se sploh nekdo loti zasebnega obnavljanja gradov, kakšno je njegovo sodelovanje z uradnimi inštitucijami, kot so država, občine, kakšen je odziv okolice, ali imajo vsi ti lastniki neke skupne interese, ali bi se bili pripravljeni povezati skupaj in ali je lahko zasebno lastništvo ena od možnih rešitev, sistemskih rešitev za naše gradove. Za izhodišče smo vzeli tri gradove in sicer Lemberg, Črnelo in pa Mirna. Zlasti Mirna je prav en tak edinstven primer, ker gre za popolnoma na novo postavljen grad. Današnja okrogla miza se upada z obletnico smrti Marka Marina, ki je bil glavni promotor srce te obnove. Vabili smo tudi nekaj drugih lastnikov, ki pa se niso bili pripravljeni odzvati, se pravi, da v bistvu nekaj zadržki glede tega, da bi se pojavljali v javnosti, obstajajo. Zato smo pa toliko bolj hvaležni tistim, ki so le se odzvali našemu povabilu in jih bi kar predstavil. To so dr. Olga Burica, katere družina je lastnica dvorca Črnelo pri Domžalah. Potem je tukaj gospod Franci Zidar, ki je zdaj lepo že, mislim, da je ne 10 let nazaj kupil razpadajoči, propadajoči grad Lemberg in ga zelo lepo obnavlja. Potem imamo gospoda Marka Kapusa iz Mirne, ki je bil tesen sodelavec Marka Marina, tudi eden od promotorjev te obnove in pa urednik knjižne zbirke Grad Mirna, ki je zdaj izšla v 5 zvezkih in kolikor vem se pripravila 6 in bom mogoče več sam povedal o tem. In pa seveda našega stalnega sodelavca, dr. Igorja Sapača, ki nam bo za uvod predstavil vse te tri grajske stavbe, s katerimi se bomo danes tudi bolj ukvarjali. Žal je za nas spet, nam je zagodlo vreme, ne vem, ali se bo kaj videlo ali ne, upam, da nekaj le. Zdaj pa predajam besedo Igorju, da nam malo predstavi te stavbe. Ja, hvala lepa. Zdaj vedno tarnamo nad lepim vremenom tukaj. Najbrž bomo mogli, kdaj te okrogne mize res v popoldanskem času organizirati, da te predstavitve malo bolj vidne, no sicer pa da se pa potem to tudi pogledati na spletni strani. Zdaj, ta predstavitev bo mogoče malo drugačna, kot so bile te dosedanje. Jaz tu nisem zdaj predstavil teh treh grajskih stavb, o katerih bo v nadaljevanju več govor, ampak bi rekel predstavil en malo širši pogled v gradove in dvorce v zasebni lasti na območju Republike Slovenije. Kot bomo videli, je teh stavb kar precej, lahko bi rekli tam približno četrtina ali pa petina v bistvu vseh ohranjenih stavb, ne, se pravi od teh 500 gradov, dvorov, se pravi stavb, ki imajo še strehe. In to predstavitev želim danes posvetiti spominu na profesorja doktorja Marka Marina,
človeka, ki je v bistvu velik del svojega življenja posvetil ponovnemu rojstvu, gradu Mirna in brez katerega ne bi danes mogli govoriti o Mirnskem gradu. Ne? Mirnski grad je v vseh pogledih tu nek izjemen primer, po eni strani eden najstarejših slovenskih gradov, ki je verjetno stav že tam v poznem 11. stoletju, po drugi strani izjemno slikovit, nenavaden grad glede na arhitekturno zasnovo, po tretji strani pa eno tistih slovenskih gradov, ki je doživel najbolj žalostno usodo med drugo svetovno vojno in pa v prvih dveh desetletjih po njej, spremeni se v bistvu v, lahko rečemo, samo še arheološko najdišče, ne? Ostanki zidovja so bili po številnih rušenih izjemno skromni in potem se zgodi, lahko rečemo, skoraj nek čudež, da ta pozabljeni, zapuščeni grad v petih desetletjih ponovno dobi svoj nekdanji oziroma predvojni obseg. Zdaj, Mirnski grad je izjemen, glede na obsežno obnovo, na človeka, ki bi rekel se sam loti te naloge in je potem z pomočjo seveda tudi domačinov, države, lokalne skupnosti in tak naprej spelje. Treba je pa po drugi strani tu reči, da tradicija v bistvu zasebnega obnavljanja grajske dediščine v slovenskem prostoru pa ima kar neko zelo dolgo in bogato tradicijo. Že eden prvih takšnih primerov datira daleč nazaj v čas, že pred drugo svetovno vojno, ko se neka zagrebška družina odloči, da bo že več stoletij v bistvu razveljen grad Zbelovo pri Polčanah oziroma pri Ločah, blizu slovenskih Konic, obnovila. Tečejo dogovori z takratnim konzervatorjem Francetom Steletom, ampak potem izbruh druge svetovne vojne prepreči nadaljne aktivnosti v tej smeri. Tako da v bistvu ta stavba še danes čaka na recimo neko ustrezno sanacijo. No, po drugi strani pa imamo potem tu celo vrsto grajskih stavb, ki jih zasebna iniciativa začne reševati od 80-ih let prejšnjega stoletja naprej. Najbolj taka mogoče znana primera grad Kolovrat pri Izlakah, ne, ki je od 19. stoletja naprej razvalina potem manjši dvorec oziroma graščina Dupljena Gorenskem, ne, in pa tudi Školj pri Škocjanskih jamah, kjer se v 80-ih letih začne ena zelo ambiciozno zastavljena obnova, pa potem zelo hitro tudi zamre po smrti lastnika, ki se te obnove loti. No, pri teh primerih je treba tudi še mogoče omeniti nekaj manj znanih primerov tam iz prvih let po drugi svetovni vojni, pravzaprav v tistem najtežjem času za grajsko dediščino na Slovenskem, ko gradove, ki so požgani med vojno praviloma rušijo, ampak tu sta dva primera, grad Cerjotur na Dolenjskem in pa dvorec v Komendi na Gorenjskem, ki se po nekem čudnem naključju, ne, ostaneta v zasebni lasti in njihovi lastniki poskrbijo, da te požgane grajske stavbe spet dobijo neko provizorno streho in v bistvu na tak način se izognejo tisti usodi, ki je značilna za večino drugih požganih grajskih stavb. Ne, približno 100 gradov je požganih v drugi svetovni vojni v slovenskem prostoru. Ne. Zasebni lastniki tudi rešijo te primere, ki so tukaj na sliki, grad Brdo pri Lukovici, ki mu grozi obsežna rušitev nekaterih delov zaradi regulacije ceste, ne? In pa recimo zelo taka dva mala, danes pravzaprav popolnoma pozabljena dvorca Brest pri Igu in pa Pogonik pri Litiji. Ne? V obeh primerih, ne, seveda gre za neke, lahko bi rekli, okrnjene obnove teh požganih stavb. Ne? Stavbe obnovijo precej, lahko rečemo, zmanjšani obliki, brez recimo nekaterih poudarkov, stolpičev na vogalih in tak naprej, ampak ključno je to, da te stavbe kljub vsemu preživijo in se po zaslugi zasebnih lastnikov izognejo tisti značilni usodi, ki pač doleti večino drugih stavb, ne, se pravi gradove in dvorce, ki so požgani, spremenijo v kamnolome in jih potem zelo hitro popolnoma odstranijo. Ne.
kljub vsemu, tudi v letih po drugi svetovni vojni, cela vrsta predvsem manjših dvorcev ostane v zasebni lasti in tu se pokaže, da v glavnem zasebni lastniki za te stavbe kar dobro skrbijo in jih ohranijo kot neke bivalne objekte. Ne. Recimo na Primorskem so takšni primeri Zajči grad v Podnanosu ali Peselo blizu Ajdovščine, dvorec v Renčah ali pa dvorec v Biljah ne, na Koroškem, pod kraj pri Kotljah, Zavler pri Slovengradcu in pa Rožni dvor v Radljah, ne, potem na Dolenjskem tisti znameniti dvorec Mala vas oziroma Domačija, poznejšega škofa Barage, bližini Trebnega, ne, dvorec Zagorica pri Mokronogu, dvorec Straže v Cerini pri Mokricah in pa recimo na Štajerskem, treba še tu omeniti recimo zadnji ostanek nekoč zelo mogočnega gradu Branek blizu Ljutomera. Ne. Po zaslugi zasebnih lastnikov tudi preživijo tisti najbolj, bi lahko rekli, neznatni grajski objekti, ki komaj še zaslužijo oznako dvorec, ampak po drugi strani objekti, ki se že pojavljajo nekje v Fišerjevi in Valvazorjevi topografiji, ne, Štralek recimo v Slovenskih goricah ali pa dvorec Železnica pri Turjaku, ne, ali pa dvorec Vrh Polje pri Vipavi, pa Rožičev dvorec v Črnomlju. Vse te stavbe, v bistvu danes, če ne bi vedeli, da so imele status nekih plemiških bivoliščih, ne bi tretirali kot dvorce, ne, ker seveda nimajo teh značilnih, prepoznavnih sestavin, ne, kot tale vila v Poženiku, tule blizu Ljubljane, ne, ki je nastala pred nekaj leti za temi grajskimi stolpiči, ne, ki dosti bolj ustreza naši predstavi o plemiških dvorcih. Ne. Leto 90 je tu seveda prelomno za grajsko dediščino in za seveda odnos tudi zasebnikov do grajske dediščine. Po eni strani so nektere grajske stavbe takrat vrnjene predvojnim lastnikom, ne, tak moče najbolj prominentna primera Smlednik in pa Freistein pri Slovenski Bistrci. Po drugi strani pa ta prelomnica seveda tudi omogoči, da nektere grajske stavbe, ki ostanejo po drugi svetovni vojni v zasebni lasti, doživijo neko prenovo, ne, se lahko začnejo odpirati javnosti, ni več nujno recimo te grajske dediščine zamolčevati. Ne. Takšna primera sta recimo tu na slikah Tuštan pri Moravčah, ne, v bistvu eden redkih grajskih objektov pri nas, ki ohrani tudi opremo notranjih prostorov, ne, in pa manjši, danes skoraj popolnoma pozabljeni dvorec Vine v bližini Dobrne oziroma v bližini gradu Lemberg, ki ga bomo danes podrobneje spoznali. Ne. No, leto 90 oziroma 91 pa seveda pomeni tudi, bi rekel, eno pomembno ločnico v tem smislu, da se nekateri zasebniki opogumijo in se lotijo, lahko rečemo, nekih izrazito ambicioznih projektov v zvezi z ohranjenjem grajske dediščine. Mogoče največji tak objekt pri nas je grad v Gornji Radgoni, ki takoj po teh vojnih spopadih leta 91 pride v dolgoročni oziroma 99-letni zasebni najem, ne, in potem se v relativno kratkem času ta popolnoma pozabljena, propadajoča stavba, ne, ki ima že deloma udrto streho in polomljena okna, spremeni spet v, lahko rečemo, nek ponos svojega kraja, ne, ki se tudi v zadnjih letih vse bolj spet odpira na vzven za obiskovalce. Potem je od teh večjih, ambicioznih primerov na vsak način treba še omeniti dvorec Vogrsko blizu Nove Gorice, ki je požgan med drugo svetovno vojno, pa potem v 60-ih, 70-ih in 80-ih letih deloma obnovljen v okviru javne spomeniško-varstvene dejavnosti, pa potem zaključek obnove pa doživi v zasebni režiji tam v 90-ih letih. Ne. In pa tudi seveda grad Fala pri Mariboru, ne, ki je izjemno obsežen spet kompleks in ki za neko redno nego in pa premišljenimi posegi spet dobi, lahko rečemo, neko vlogo v kulturnem prostoru in pa seveda zelo pomembno je, da dobi seveda tudi opremo notranjih prostorov, ne, ki zaokružuje pomen
te grajske stavbe. Ne. Zdaj, vse te objekte v glavnem obnavljajo slovenski državljani, sta pa tudi recimo dve izjemi, grad Schwarzenstein pri Velenju in pa dvorec Vinica, oziroma grad Vinica v Beli krajini, ki v zadnjih 15 letih doživita dokaj take obsežne obnovitvene posege. Vinica, v bistvu se obnova začne šele v lanskem letu, pri Schwarzensteinu ta obnova traja dalj časa. Ne, tu v bistvu gre za, tudi, lahko rečemo, kar obsežne ponovne gradnje nekih sestavin na obeh grajskih stavbah, ki so podrte že kar dolgo vrsto let, deloma recimo te sestavine ne obstajajo več niti v 19. Stoletju. No, seveda pa se zasebniki najraje odločajo za obnovo manjših stavb, ki seveda niso finančno tukaj zahtevne, ne, teh primerov je cela vrsta, ne, recimo tu imate dvorec Vransko ali pa podgrad pri Vranskem, potem Norički vrh pri Gornji Radgoni ali pa Lešje v zgornji Savinjski dolini, ne, na Primorskem Podbrje in pa Roženek pri Podnanosu, Petrogalov še pri Ajdovščini, Cegla v Goriških brdih, potem na Notranjskem Logatec, Turn pri Premu, na lokaciji med vojno požganega dvorca Lesno brdo nastane nova stavba, ne, ki na nek način poskuša se nasloniti na to nekdanjo grajsko podobo. Ne. Klevišče pri Litiji tudi doživi prav po zaslugi zasebnika neko boljšo usodo, kot je bila pravzaprav namenjena. Potem na Dolenjskem zasebniki rešijo dvorec Mala Loka pri Trebnem, potem Zapuže v Mirnski dolini v zadnjem času pride v zasebno last in doživi neko dokaj obsežno obnovo, tudi grad Raka in pa tudi recimo Trebanski grad pride v zasebne roke. No, na Gorenjskem so pa takšni najbolj seveda znani primeri zgorne Perovo, na obrobju Kamnika, Ravbarjev grad v Mengšu, Grimščice pri Bledu in pa tisto, kar ostane od dvorca Dol pri Ljubljani, spet ki stavba, ne, ki doživi požig med drugo svetovno vojno. Ne. Seveda, zdaj vsi ti primeri, kot vidimo, kar lepo število jih je, nikakor tudi nisem vseh pokazal, ne, ampak to služi samo tak za nek orientacijski ogled. Vsi ti primeri seveda niso pozitivni. Ne. Poznamo recimo te zgodbe in zgodbice z recimo nekdanjim Staretovim gradom v Mengšu, ne, potem recimo dvorec Kandrše pri Moravčah, ne, ki nikoli ni upisan v register dediščine, doživi neko popolno predelavo v neko stanovanjsko vilo. Ne. Tak značilen primer je tudi recimo dvorec Tabor pri Vojniku, ne, kjer se zgodijo recimo neka plastična okna in tak naprej. Ne. Ampak seveda tudi pri teh zgodbah se je treba vprašati, ne, zdaj, ali je boljše, da neka stavba popolnoma propade, ne, če pač ni mogoče zagotoviti neke avtentičnosti pri obnovi, ne, ali pa se tudi pusti pač lastnikom neka prosta volja in rešijo vse nekaj, oziroma tisto osnovno, kar je značilnost neke posamezne grajske stavbe oziroma nekega dvorca. Ne. Zelo malo je pravzaprav grajskih stavb, ki jih zasebniki podrejo, ne, ampak nekaj jih je kljub temu, ne, tukaj je mogoče treba tiste najbolj znane primere pokazati, ne, Velika vas pri Krškem, ne, dvorec, ki ga lastniki podrejo leta 1185, potem en majhen, ampak zelo kulturno-zgodovinsko zanimiv objekt, Veliki Slatnik, blizu Novega mesta, dvorec, ki ima v bistvu podobo malo večje kmečke domačije, ampak je pomemben kot rojstna hiša znamenitega fizika Ernesta Macha, ne, in, ki je pa tam v 90-ih letih že tako dotrajen, da enostavno se lastniki odločijo, da ga porušijo in nadomestijo z novo stanovanjsko stavbo in seveda od družine Maha potem v Velikem Slatniku ostane samo nagrobnik na pokopališču. Dva od dvorcev, ki v zadnjih letih
propadeta z Belovo pri Poljčanah, ne, kjer v bistvu po nepotrebnem se lastnik odloči, da bo stavbo, ne, ki tudi nikoli recimo ni upisana v registru dediščine, jo nadomestil enostavno z parkiriščem za tovornjake, ne, ali pa dvorec z duše pri Kamniku, ne, ki bi rekel, se kar več let odvija neka agonija, ne, in potem se to konča z v bistvu popolnim uničenjem tega dvorca. Propade tudi štok v Vuzenici, kar je ena zanimiva stavba z poslikano fasado, stopnik pri Vranskem, tik ob današnji avtomobilski cesti in pa se kaže, da bo v sodi teh stavb sledil tudi dvorec v Gradišče pri Slovengradcu. No, najbolj seveda tragična pa je izguba po eni strani velikega dela dvorca Velike Žablje na Vipavskem in pa dvorca Ravnopolje pri Ptuju, ne, ker zasebni lastniki nimajo nobenega interesa v bistvu te obsežne stavbe ohranjevati in se potem tista znamenita arkadna dvorišča iz 16. oziroma 18. stoletja spremenijo v bistvu v popoln prah in pepel. Ne. No, ti naši trije primeri se takšni usodi na srečo izognejo in lepo kažejo, kako se da v bistvu kaj premakniti na bolje, če je le volja. Dvorec Črnelo pri Domžalah, najmlajši od teh treh primerov, baročni dvorec ljubljanske, predstavnik ljubljanske baročne arhitekture, kaže, kako je mogoče z neko redno nego, lahko rečemo to šiščenjem, pa z neko vizijo postopno, zelo hitro premakniti stvari na bolje in narediti neko osnovo seveda za revitalizacijo celotnega kompleksa. Grad Mirna, kot rečeno, izjemen primer po obsežnosti, po zahtevnosti del. Ne. Tu je seveda v takšnih primerih se tako je človek vpraša, kaj je sploh smisel takih popolnih, ponovnih gradenj, porušenih gradov, ne, ampak seveda tu se je ta rešitev, ki jo danes lahko vidimo, izkazala v več desetletjih kot edina v bistvu utemeljena, ker je z ponovno gradnjo porušenih delov bilo mogoče na najbolj optimalni način tudi zaščititi tisto, kar je ostalo od originala, po drugi strani zelo pomembno, bilo je mogoče vrniti neki kulturni krajini, njen izjemno pomemben poudarek, ne, in po tretji strani seveda vse te na novo zgrajene sestavine lahko dojemamo kot spomenik v bistvu na original, ne, ki ga seveda nikoli več ne bo mogoče vrniti. Ne. No in še grad Lemberg v tem zelo hitrem pregledu, upam, da je dovolj nazoren. Grad Lemberg je edin objekt v zasebni lasti, ki je po obsežnosti del primerljiv z Mirnskim gradom. Ne, tudi tukaj objekt, ki je v bistvu enako kot Mirna, popolnoma že odpisan, po drugi svetovni vojni se praktično spremeni v popolno razvalino in v zadnjih letih pa ko smo vsi pravzaprav mislili že, da je stvar izgubljena, se stvari z seveda blaznimi napori obrnejo na bolje in se kaže, da bo tudi ta grad doživel neko boljšo usodo, kot mu je bila še pred kratkim namenjena. Slike to nazorno kažejo. Ne? In seveda pri Lembergu lahko tudi lepo vidimo, kaj bi rekel prednost zasebnih lastnikov v primerjavi z državo. Ne? Tukaj ne gre samo za neke blazno obsežne gradbene posege v smislu ponovne gradnje nekih porušenih delov, ampak najbolj pomembna je seveda neka sprotna nega. Ne? In recimo drug primer za primerjavo je grad Bor, ne, ki je pa recimo v državni lasti, kjer je bilo ogromno nekih finančnih sredstev vloženih, potem se pa vse skup ustavi in se stvar ne neguje več redno, tako da bi bilo to potrebno in že po nekaj letih ima nova streha na več mestih lukne, ne, seveda prostore zamaka, spodaj recimo propadajo poslikave, freske in tak naprej, nova okna so polomljena, ne, in
tu bi z zelo majhnim sredstvi bilo mogoče to obnovljeno stanje negovati, ampak ker smo se temu odrekli, ne, bomo v nekaj letih pravzaprav na istem, kot smo bili pred obnovitvenimi deli, pred recimo 15 leti. Ne. Tudi zdaj, ker sem verjetno že malo dolg, sam še mogoče en primer gradu iz slovenskega zamejstva, to je Rubije ob izlivu Vipave v Sočo, ne, kjer se je zasebni lastnik slovenskega rodu pred 20 odločil, da ta grad, ki je v bistvu razvaljen od konca prve svetovne vojne, popolnoma obnovi. Italijanska država in italijanska spomeniška služba je ta projekt podprla in danes imamo v bistvu tu z pomočjo zasebne iniciative popolnoma obnovljen objekt, ki tudi živi neko normalno življenje. Ob stavbi je postavljen celo recimo spomenik Primožu Trubarju. Tu lahko vidimo, kaj vse je mogoče, če je volja, ne, da v bistvu v naši soseščini v bistvu so zasebni lastniki tisti, ki ene take zelo zahtevne, obsežne projekte peljejo naprej, ne, seveda jih pa država in pa tudi spomeniška služba pri tem podpirata po svojih najboljših močeh. Hvala lepa, toliko za enkrat. Hvala, Igor. Hvala Igorju za ta zelo zanimiv pregled. Stavb v zasebni lasti, kot vidimo, jih pravzaprav ni malo, ne? Ampak mogoče jih ne poznamo. Toliko. Zdaj bi pa predal besedo kar našim današnjim gostom. Večinoma so vprašanja enaka, bolj ali manj za vse. Pa bi najprej dal besedo kar gospe Burica. V bistvu tudi sam poznam nekaj zasebnih lastnikov, ki tudi živijo v gradu, ne, in ko pa tudi v tujini. Potem, ko malo naivno, romantično rečem, jaz bi pa tudi, ne, pa rečejo, nikar, to je v bistvu jama brez dna, to je grozno zaživeti v gradu, to je po zimi hud mraz, v Sloveniji se verjetno temu pridruži še problem okolice, ne vemo, ali najbrž ni vedno naklonjena temu, mogoče tudi zavist in tako naprej. V Sloveniji poznamo primere, ko so sedanji lastniki grad podedovali ali dobili denacionalizacijo. Tukaj imamo pa dva primera, ko so grad kupili. Ne? Pa me zanima pravzaprav, zakaj. Ne? Kaj vas je napeljalo k temu, da ste se odločili kupiti en tak objekt in kako je to pravzaprav potekalo? Mogoče, gospa Burica. Dobar dan, vsem skupaj vidim par obrazov, so bili že pri nas, tako da že malo poznate lokacijo. Kaj nas je napeljalo, da smo mi to kupili? Jaz ne vem, po moje malo norosti. Moj mož je zaljubljen v starine in ko je se pokazala priložnost, ko je srečal gospod Apfeltrer, ki je z denacionalizacijo dobila to posestvo nazaj, je ostal še čist strogo samostavba, brez enega metra kakršnega koli zemlje. In potem smo mi šli v ta projekt, in stavbo kupovali po polovicah. Najprej polovico, potem drugo polovico pa od Agroemone, ker je bila lastnica. Mnogo ljudi nas je vprašali, če smo čist pripravi, ampak mož je bil izredno uporen, on to ljubi in tako smo mi počas stavbo kupili, bila je naseljena z socialnimi problemi in te so se izselili šele leta 2008-2009. Tako, stavbe smo pa kupovali 96. pa 98. Tako da razumete, da ko so se vsi odselili, smo mi 3 kamione pivskih piksen odpeljali iz kleti, izpod strehe pa 3 kamione starega pohištva in klumparije, po domače rečeno. Naslednje zadeve in vlaganja smo ugradili v okolico, ker mi smo morali dokupiti vso zemljo, vsak meter, danes je zdaj cirka 6 hektarov v okolici gradu in dokupovali smo tudi grajske stavbe, potem ene objekte, ki jih je Agroimona zgradila. Skratka, mi smo želeli zapreti to lokacijo v čim večji kompleks, ker le v takem recimo kosu ima to neko perspektivo in nek smisel. Seveda,
mogoče bo kdo rekel, se nič ne dogaja, veliko se dogaja, ker mi smo imeli to srečo, da je bila gradbena mehanizacija pri hiši in da so se vsi parki, vsi navozi, tam je navozenih preko 20 tisoč kubikov dodatne zemlje, potem, da se je vse to izravnalo, vse to uredilo in zasadilo, mi smo dejansko pol gradu že zapravili za to urejene okolice okrog gradu. Pa moram reči, da so pa to krajani zelo lepo sprejeli, gor hodi v sobotih, ki je lepo, od 100 do 300 ljudi, vnuki, ljudje, hodijo se na nek način, jaz pravim, da ima domžalski župan, zato imam problemov, ker si ljudje cajtajo dušo na naših lokacij. Oni se je vzeli za svojo in najbrž, če bi hoteli to kdaj zapreti, bi bilo to zelo težko. Mi tu tega namena nimamo, ker si mislimo, da je to del te naše, bi rekla, širše okolice. Gospod Pravan Falk mi je na zadnjem predavanju dal eno čudovito istočnico, ko je rekel, da moramo te objekte vzdrževati zaradi ponosa mogoče in tudi zaradi večje vrednosti, ki jo ima posamezna vas ali naselje, če ima neko tako stavbo. In jaz sem o tem premišljevala in mi bomo ponovili to predavanje o Črnelen, mogoče enkrat junija, prav za krajane, da jo še bolj za svojo vzamejo, oziroma jaz trdim, da ta kraj ni pomemben zaradi njihovih hiš, pač pa so njihove hiše pomembne zaradi te lepe stavbe in njegove dediš in njegove zgodovine. A bom prav? Kar se tiče načrtov, moram reči, da mi smo res ogromno že vložili, tam je bil tudi prej inženir Karlošek, on je projektant, je statik, je preštudiral celo stavbo, da je tudi pripravila statične projekte, arhitekturo nam počasi z možem ustvarjata z inženir Keršovano, to je bil tudi neznan arhitekt iz bivšega biro 71, tako da mi sredstva, kakor jih še imamo, se pripravlja dobra dokumentacija, ker vsi pa veste, če nimaš idejnih projektov oziroma projektne dokumentacije, ne moreš nikjer se postaviti v vrsto za kakršnakoli sredstva. Občina Domžale nam je pomagala pri obnovi kapele, moram reči, mislim, da je bilo cirka 16 tisoč evrov, kar smo ji zelo hvaležni v 3 letih, ampak žal več niso mogli dati, ker tudi več sredstv niso imeli na razpolago. Zdaj, zakaj ne? Verjetno je kriza posel tako v občinski blagajni kot v naši privatni. Zdaj, kako naprej? Mi smo se tako odločili, mi bomo rinili počasi s to obnovo naprej, nekje je načrt, da bi bilo malo hotela, malo za neke razstave, mož si predstavlja, da bi bilo tam čudovit prostor za poročne dogodke, ker je nasprot velika kapela, ki čaka zdaj na ponovno posvetitev in je praktično obnovljena, z nekimi popravki še bo končana letos. Na ta način si predstavljamo, da bi ta objekt živel in da bi mogoče kakšen evro prinesel nazaj za svojo lastno reobnovo. Projekt je tako velik, da je mogoče to za 2 generacije, ki ga bodo spravljali v življenje. Tako da hvala Bogu, sin, ki je naslednik, ima smisel za to in upamo, da bo on pa prišel s tem do konca. Skratka, vsi, ki imate kakšen čas, pridite na Črnelo, pri nas je pozitivna energija, bomo kavo skuhali in se trudili po svojih najboljših močih, da bi čim prej pač prilezli na zeleno vejo. Upamo, da bo tudi država s časoma, kot pravi gospod minister finančni, da je vse gre na bolje, da bo tudi v tem kulturnem delu tudi mogoče kaj več sredstv za nas, ki smo. Na nek način noben izmed nas ne bo nič nesel seboj, vse bo to ostalo v kraju in če rečemo v občini oziroma državi, in konc koncu je mogoče tudi prav, da nam mal stoji ob strani. Hvala. Hvala lepa. Gospod Zidar, kakšna je pa potem vaša izkušnja? Vi ste verjetno imeli že prej neko izkušnjo z gradom Podsreda. Ne? Vas je v bistvu to potem napeljalo tudi, da ste kupili grad Lemberg ali nekaj drugega? Kako je to pri vas potekalo, vaš primer? Najprej seveda hvala lepa za to povabilo in za priložnost. Lep pozdrav vsem udeležencem, ki smo danes tukaj. Takole bi rekel, da motivov je bilo več. Najprej je bila zgodba takšna, da je država Lemberg, torej gospoščino, če tako rečem, a ne, grajski kompleks skupaj z skoraj 300 hektari vrnila v denacionalizaciji družini Galen.
Družina se je odločila ta grad prodati, grad oziroma potem grad in grajski hrib, če ponastavim, in zgodila sta se pač pravzaprav dva norca, ne? Če tudi vas rahlo ponovim, se pa sicer tudi z vami v celoti prikimavam vašemu pripovedovanju. Ta norost je pravzaprav pozitivna. Najprej so bile tukaj izkušnje. In sicer kar nekaj, več kot 20 let izkušenj pri pripravi prenov, pa tudi pri izvajanju prenov, eni do določene mere, drugih kar skoraj da do konca. In sicer sem se ukvarjal ne da s podsredo, tudi v manjšem delu z Bizeljskim, predvsem pri programskem, pri iskanju vsebine za Olimje z Olimjem, potem z Pišecami, z gradom Pišece pri zasnovi vsebine, ki je bila podlaga potem za velik projekt, ki ga je sofinancirala tudi Evropska unija, pa še kakšne druge stvari. Torej, ta prvi sklop je zdelo se mi je, da je nekako škoda zapraviti vso to znanje, izkušnje, tudi vse mreže, ki so se v tem času spletle. Druga stvar je potem skozi to izoblikovan pozitiven odnos do dediščine. Do tega, da je dediščina priložnost, da je obveznost in da je lahko ta Lemberg mogoče en kar pravšen izziv, s tem, da moram kar tako reči, da je bilo pravzaprav spomeniški kompleks, pa še ta 2 hektara zemlje nekega dne pravzaprav enostavno kupiti, ne. Ampak drugo jutro se je pa seveda zgodilo prebujanje in realno življenje, kaj pa, kako pa. Pa vendarle smo, torej zame je bil to izziv. Zgodila se je neka priložnost in pred mano je bilo odgovoriti na vprašanje, ali se to gremo, ali se spopadem s tem stanjem, ali pa ne. To je najbolje tudi povezano z osebnostno strukturo, pa z izkušnjami in v to je bilo treba tkati tudi kaj poguma. Ker ko pogledamo oziroma če analiziramo, kar smo najprej stvorili, a ne, ta spomeniški kompleks, kakšno je stanje tega kompleksa, kakšne nevarnosti okolici, kakšna nevarnost za okolico pomeni, je to bilo pravzaprav brezupno. Resnica je v tem, da je grad bil do leta 45 je živel polno življenje. Samo za primer naj povem, da je opreme v gradu bilo po nacionalizacijskem zapisniku približno 2000 kosov, v vrednosti ocenjeni približno 8 milijonov evrov. Ta grad skupaj z vso opremo najprej je bila odpeljana v Celje v zbirni center, večina je izgubljenega, nekaj manjših stvari se je ohranilo, grad je potem stavbna masa, je pa počasi iz različnih razlogov pa razpadala oziroma propadla. Torej, to stanje je bilo tako brezupno, da je tudi že država pa stroka so pravzaprav to stvar odpisali in ko sem jaz to, kot rečeno, kupil, se to jutro zbudil, sem začel s temi prvimi koraki. Na ministrstvo, še preden sem kupil, tako moram povedati, sem imel en resen pogovor na ministrstvu z ministrom, s takrat odgovornimi, ali je mogoče pričakovati sodelovanje, partnerstvo pri zasnovi in pri izvajanju tega projekta. Detajl. Da bo mogoče, če bo pripravljena dokumentacija, mi imamo v programskem obdobju 2007-2013 na razpolago približno rečem 80 milijonov za obnovo predvsem grajskih stavb v Sloveniji. Če boste vse pripravili, bomo seveda partneri. Zgodilo se je kaj? Da je bila v teh procesih izločena zasebna lastnina. Torej, ta denar je bil potem namenjen samo gradovom, ki so bili v javni lasti, torej v lasti države ali pa v lasti občin. Torej, odpadla je ta
odpadlo je to džentlemensko dogovarjanje na začetku. In se je bilo treba pač drugače organizirati, pa pristopiti pač celotni stvari. Bistveno je bilo na začetku to, da smo postavili vizijo. Zakaj to počnemo, kakšen je smisel, kakšni so nameni te celovite prenove. Odločili smo se, da ne bomo kompleksa obnavljali ali pa sanirali po posameznih nepojeni stavbi, ampak tako kot je tudi nam bilo naloženo strani zavoda, da se grajski kompleks ohrani v celoti. Seveda grajski kompleks, ki je bil na pol razvalina, na pol nekaj še, kaj, še pokritega, v glavnem pa tudi brez streh. Jaz bom citiral zdaj to vizijo, zato ker smo jo takoj na začetku pripravili. Samo trenutek. Takole smo zapisali, nič kaj posebnega, ampak vendarle. Povedali smo vsem tistim, za katere smo pričakovali, da bodo partneri. Predvsem smo pa to trije, lastnik, država in lokalna skupnost, tako piše v zakonu. Takole smo rekli, razkorak med strokovno opredelitvijo, da je spomeniški kompleks gradu Lemberg zaradi svoje enkratnosti, mnogih izjemnosti in reprezentativnosti zelo pomembna sestavina slovenske kulturne dediščine in med stanjem, to je veliko ogroženosti spomenika kot takega in prebivalcev okrog njega, se odpravi tako, da se s postavitvijo koncepta aktivnega varstva, pripravo in izvedbo projekta celovite prenove in revitalizacije sanirajo, rekonstruirajo in prezentirajo ključne spomeniške sestavine gradu in z vnosom novih vsebin in dejavnosti v obnovljene prostore, oblikuje novo kulturno, izobraževalno, turistično in poslovno središče z vrhunskimi termikavnimi in konkurenčnimi produkti in storitvami na lokalni, pokrajinski, nacionalni in mednarodni ravni. To je seveda zelo končno napisano, ampak bistveno je, da smo mi del zgodbe, ki želi, ali pa del tega procesa, ki želi Lemberg vrniti v neko življenje. Ta spomenik nosi v sebi veliko stvari. Doktorju Sapaču se velja že zdaj zahvaliti, da je prispeval s svojim raziskovanjem del k temu, predvsem to, da je grad vse bolj ovrednoten, enako velja tudi za pristojni zavod oziroma konzervatorko iz Celja gospod Podkrižnikovo, ker na začetku, ko smo se lotili gradu, smo v gradu videli pravzaprav zelo malo. Podiral se je, prej sem že rekel, da je bil že odpisan in temu primerno je tudi bilo, je bila valorizacija tega gradu šibka. Še danes ni v celoti izvedena. Torej, mi rabimo tudi v prihodnosti še veliko strokovnega dela, čeprav je bilo veliko narejenega. Od arhitekturnih posnetkov, predhodne arheološke raziskave, konzervatorski program, pa usmeritve in tako naprej, je to zaradi obsega in zahtevnosti prenove še vedno premalo. Enako velja tudi za status, se pravi normativno varovanje, grad je sicer spomenik lokalnega pomena, ampak je potrebno tudi njegov status urediti, kar ni nepomembno, predvsem pri razpisu. Zdaj, jaz bi seveda lahko še mnogo več o tem povedal. Mi smo v teh letih, skoraj 10 let bo, postavili strategijo od strokovnih podlag, do predvsem interventnega poseganja, se pravi nujne intervencije, da smo začeli zaustavljati rušenje celotnega spomeniškega kompleksa. Vprašanje še mora biti podpornega okolja. Vedeti je treba, da je grad bil 50 let domovanje najprej še spodobnega življenja, potem je pa to bila rešitev za socialno politiko občine Celje. Tam je odlagala, reševala probleme in razpadanje je skupaj z človeškim razpadanjem je tudi razpadala grajska stavba. Tako da je zaradi tega odnos ljudi in politike in lokalnega prebivalstva bil izrazito negativen. In prva naloga, ki smo jo kar uspešno opravili, je bila, da se ta odnos, negativni odnos do gradu začenja spreminjati. In hvala Bogu, da se je precej spremenil ali pa zelo spremenil, tako da lokalno prebivalstvo je vse bolj identificirano z gradom enako, kot je rekla gospa,
radi prihajajo in sosedje in familije, pa pohvalijo se, vidite, tu imamo pa mi, tole je pa že vrajeno, renesančni hodnik se že vidi oddaleč, ljudje so se identificirali. Premalo še lokalna politika, premalo še državna politika, pričakujemo pa, da se bo nekoliko bolj, čeprav časi niso ravno kar ravno primirni, ker tudi država je v tem programskem obdobju preprosto odvrgla vlaganja v dediščino, ni ga niti toliko, kot ga je bilo prej, v prejšnjem obdobju, govorim o evropskih programih, pač ni prioriteta in se bomo znašli, kakor se pač bomo. Toliko se enkratno. Ja, hvala lepa še za to izkušnjo. Danes smo večkrat slišali besedo norost in norost je bila tudi večkrat uporabljena beseda v zvezi z gospodom Markom Marinom. Gospod Kakus, vi ste bili tesni sodelavc gospoda Marina, pridružili ste se mu toliko vem približno 20-30 let potem, ko je sam začel prelagati kamenje tam gore na tistem Mirinskem hribu. Kakšna je pa pravzaprav izkušnja z Mirinskim gradom? To je pravzaprav, kot je Igor rekel, en edinstven primer v Sloveniji, da je iz popolne ruševine ponovno zrasel kot nek Feniks ta grad. V čem je pravzaprav smisel? Se lahko vprašamo, da ponovno zgradimo ta grad, relikt iz preteklosti. Lepo pozdravljeni. Torej, jaz se nikakor ne bi predstavil tako, kot me je predstavil kolega Miha Premfalk. Namreč moj delež pri tej obnovi je bil tako skromen in tako nepomemben, da se mi zdi vsako izpostavljanje malo neprimerno. No? Ampak res pa je, da sem bil urednik pač te zbirke Mirinskega gradu in da sem tik pred izidom šeste knjige. Zdaj, jaz bi morda izhajal iz neke teze, ki je pač vsi vemo in ki jo je pač izpostavil tudi Gojko Zupan v svoji razpravi Gradovi kot duhovna dediščina Slovenije, da v Sloveniji ni gradu, ki bi ga uspešno prenovili in oživili, če niso potrpežljivo sodelovali vsaj 4 stebri vsake prenove. Država, občina, stroka in uporabnik. Zdaj, v nadaljevanju boste seveda lahko videli, koliko ta teza zdrži, ne? V praksi, če bi v praksi dejansko tako bilo, bi bila, mislim, Marinova pot, bi rekel, tlakovana, tako je bila pa na Lešu in tudi končala bi se prej. Ne? Zdaj, ta njegova zgodba je namreč nenavadna že potem, ne? da je on v to zgodbo bil vključen od leta 62, ko je postal lastnik, začel je pač s to akcijo, da bi dobil v uporabo za 99 let, leta 61, no in potem je ta zgodba trajala do leta 12, ne, ko se je odselil pravzaprav v Ljubljano in se je razen enega obiska ni več vrnil pač namerno in je potem tudi 2 leti kasneje umrl. Ne. Zdaj seveda, cel čas, ne, jaz sem preposlušal te okrogle mize dosedanje in tako, cel čas se vrtimo okrog vprašanja, koga zanima kulturna dediščina. Ne. Vsi odgovori čisto enostaven, ne? Zelo malo ljudi. Ne? Ampak zdaj seveda pri Marinovem primeru pa je to vprašanje seveda zanimivo, ker ga sprašujemo 50 let. Ne? Kaj je tisto, zaradi česar je Marko Marin ustrajal pri tem? No? Zdaj, kaj je dobil? Morda najprej to. Jaz se bom večkrat poslužil do teh iztrganih citatov. Ne? Leta 47, torej grad je bil sežgan, razstreljen, ampak, ne, po osvoboditvi bi se ga dalo spraviti nazaj pod streho z minimalnimi stroškami, ker so bili vsi kompleksi ohranjeni večinoma do strehe. To je zapisal sam Marko Marin. Ne. Namreč to, kako je vojna vse pobrala, ne, je en del resnice. Drugi del veliko krutejši je, ne, da je te gradove večinoma pobiral čas po vojni. Saj v primeru Mirinskega gradu seveda nedvomno tako stoji. Leta 47 je ekipa študentov umetnosti zgodovine in arhitekture pod vodstvom Ivana Komele in Cirila Velepiča pač pregledala glavne dolenjske gradove in se je odločila med 3 variantami, torej to je bilo že 2 leti po vojni. Ne? Ali
naj se gradbeni material porušenih gradov ponudi, preda interesentom, ne? Pač za gradbeni material, ne? Ali naj se poškodovani gradovi obdržijo kot kulisa, eno takih, recimo Hmelnik je izrazit primer, ne? Potem pa tretja zadeva, ali pa so še sposobni za delno ali celotno rekonstrukcijo. No, leta 47 so grad mirno predlagali v skupino, ki se ga obdrži kot kuliso. Torej, Ivan Komel je tega leta zapisal, grad je skoraj porušen, centralni del grajskega kompleksa je skoraj celoti uničen, ter se le stežavo daje določiti posamezne faze stavbnega razvoja. Leta 50 je Zavod za spomeniško varstvo krajevnemu ljudskemu odboru pisal, da posamezniki še vedno rušijo in odvažajo z požganega gradu pač gradbeni grajski material kljub prepovedi, ne, ki je bila izrečena leta 49. Leta 50 je Ivan Komel zapisal, požgani minirani grad rapidno propada. Leto 51, grad, ki je bil eden naših najbolj zanimivih srednjeveških gradov, se po uničenju v zadnji vojni spreminja v brezoblično ruševino, ker kljub posebni prepovedi njegove dele rušijo in uporabljajo za gradbeni material. No, potem je leta 52 beremo, kako pravzaprav ne smemo več računati na uspešnejše posege primerne. Tako da, pravzaprav ne, je to bilo Marinovo izhodišče. Ne. Predstavljati si, to je bilo leta 52, 10 let kasneje, mirna se je postavljala na noge, gradbeni material se je še vedno odvažal. In Marko Marin je pač napisal, ne, v svoji vlogi, če bo ostal grajski kompleks, še naprej tako na razpolago vsem, kot sedaj sem prepričan, da v 2 letih ne bo za njim nobenega sledu. Sedaj bi se dalo nekaj malega še ohraniti, ne, in prilagoditi potrebam, ki jih pri svojem bodočem delu predvidevam. Zdaj seveda se potem človek po vsem tem praža, zdaj kaj pa je res motiv, ne, mislim, seveda, ne. To, kar cel čas konzervatorstva stroka pri njem ni vedela, ne, je bilo to, da je bil pravzaprav on umetnost in zgodovina, da je diplomiral na nalogi, ki je bila objavljena tudi v ZUZ-u, kar je bilo takrat pravzaprav izjema, namreč z nalogo o kartuziji Bistra, da je imel posebno afiniteto arhitekture, da je potem doktoriral iz umetnosti zgodovine, kar seveda Novomeški zavod ni dolgo, dolgo časa vedel, ampak so ga imeli za pač nekoga, ki pač dela na Agrafatoju, ne vem, se pač ukvarja z igravci, ker on je bil v resnici potem zaposlen na katedri za zgodovino gledališča. Sam je odgovoril pravzaprav na to vprašanje, ne, dilemo, kaj je tisto, kar ga žene. Ne. Človek se lahko vpraša, pravi, ne, in kaj je zdaj? Zgodovinar bo rekel, še vedno ni prepozno, dokler stoji še kamen na kamnu, ni treba reči, nekoč je tukaj stal grad, ampak tukaj stoje ruševine nekoč mogočnega gradu. Zdaj seveda, prvo vprašanje, ne, občine, države, odnos tega kraja, ne, krajevne skupnosti. Potem, ko je on seveda dobil v uporabo 62. leta, je 3 mesece kasneje prišel že dopis, da okrajnega javnega pravobranilstva Novo mesto, torej 62. leta, ne, da naša zakonodaja sicer pozna možnost dajanja zemljišča, ki je družbena lastnina, uporabo privatniku, ne, vendar le za potrebe zidanja stanovanjskih hiš in v izjemnih slučajih za upravljanje kmetijske dejavnosti. Ne. To pomeni, da seveda je že dobil nek knedl, ne, ki se ga je potem vlekel cel čas, ne, in ta odnos občine in tako naprej niti malo ni bil, in države niti malo ni bil prijazen. Je pa seveda na koncu ta državni
javni preobranilc pač rekel, ne, da pa morebitne, namreč omenijo je, da morebitne investicije v grajske reševine ali kakšni drugi nepredvideni momenti bi utegnili, kdaj v bodoče povzročiti nezaželene spore, ki bi utegnili biti pravno prilično komplicirani. No, ampak, da se on ne bo pritožil na, mislim bi rekel, malo dvomljivo odločbo, s katero je postal Marko Marin pač upravitelj za 99 let. To je bilo izhodišče. Potem se je z Ivan, torej zelo dobro je sodeloval z Ivanom Komeljem. To je pravzaprav bil sploh svetla zvezda med konzervatorji, ki danes mislim, da ni več tako visoko cenjen, ne? Ga pa seveda vsi citiramo. Torej, napisal je z Ivanom Komeljem, smo se sporazumeli, ne, da ničesar ne bomo podirali, očistili bomo reševine in pri obnavljanju pazili na vertikalne dimenzije posameznih obstoječih objektov, vse ostalo pa podrejali sprotne aktualizacije. Tako da, pravzaprav je on, Marko Marin je cel čas na teh izhodiščih seveda ustrajal. Ne. Kakorkoli je res, da bi danes njegov grad označili za črnogradno, ne, je vendarle res, da nobenega kamna iz ohranjenih reševin ni postavil na tla, ne? Oziroma, če je že odpadl, ga je seveda tudi na mesto nazaj. Ko je imel grad v upravljanju, ne? Človek pričakuje, da se to dela v času, ko ni lastnika, ne? To danes vidimo. Ne? Torej, tu se uporablja sicer pri teh okroglih mizah ena za moj okus zelo neposrečena formulacija, vandalizem, ne. Če ti greš in vzameš grajski kamen in ga ugradiš v svojo hišo, ne gre za noben vandalizem, ampak čisto navadno krajo, ki si je moral temu primerno pač obravnavati. Ne. No, in on je seveda potem on je v nekem momentu, zelo veliko je delal na tej, torej na osveščenju ljudi, ne. On je moral pridobiti torej krajane na svoje strani. Torej, on je bil v resnici sam in brez denarja. To je izhodišče. In tudi v obdobju, ko je začel obnavljati grad, se je srečeval pravzaprav s tem, da so mu grad, torej kamene odvažali. Ne. Še v 90-ih letih, torej 30 let po tem, ko je pravzaprav bil grad že, ko se je odprl že palac in ko so bile te gradbene faze že ko so že močno razprle torej to rekonstrukcijo gradu, je zaustavil recimo prikolico traktorsko polno grajskega kamenja in je preusmeril nazaj na grad. To je resnica tega prostora in on je pravzaprav v kraju samem ne, bojeval pravzaprav bitko tudi za ta kamen. Ne. Se pravim, začetih izhajanja te speče lepotice revije, ne, je tudi uporabil za to, da je objavljal pač pobude ne, za tiste, ki razmišljajo, kaj bi prispevali za obnovo gradu. In najprej objavil 6 predlogov, v naslednji številki še 5 in tretji predlog v prvi številki je napisal, ne, da če ne boste razbijali stavbnih delov, odvažili gradbenega materiala, vlamljali v zaklenjene prostore in s tem dajali slab zgled drugim, boste torej že prispevali za obnovo gradu. To je, bi rekel, stane na terenu. Ne. Seveda, to se je potem nadaljevalo v 80-ih in, kot sem rekel, tudi v 90-ih letih. Ne. Zdaj, jaz sam osebno razumem, da je pravzaprav to bitko s kamnom dobil šele leta 2002. In potem potrdil 2006, namreč šlo je za to, da pridobi krajane na svojo strano. V resnici je pridobil vedno več prijateljev, ustanovil je to društvo Speče lepotica in dejansko tudi prijatelji so zavrteli telefon in obvestili, kaj se dogaja, skratka, ki smo pač po svojih močeh drobno prispevali k tej torej njegovi obnovi. In namreč leta 2002 je bil imenovan za častnega občana občine Trebne prav za zasluge, ki jih je imel pri obnavljanju Mirenskega gradu. In leta 2006 je potem on
dobil tudi, je postal častni krajan krajevne skupnosti Mirna, danes občine, in tam v sami obrazložitvi beremo, grad Mirna to je svojo obnovljeno podobo po dolgih 60 letih krajane krajevne skupnosti znova povezal, ne, in je postal to znova Mirenski grad. Marko Marin je na najlepši možen način z 40-letnim obnavljanjem Mirenskega gradu pomembno prispeval k samozavesti, enotnosti, ugledu in razvoju krajevne skupnosti Mirna. Tu mislim, da je bila dobojevana bitka za ta kamen. Res pa je, da bi moral na tem mestu danes sedeti nekdo drug, namreč novi lastnik, to je Marija Kerževan. Mislim, da se zgodba začenja iz začetka. Ne? No, kar se tiče seveda odnosa seveda z zavodom za varstvo kulturne dediščine v teh 50-ih letih, ne, bil je zelo dober v času, ko je sodeloval s konzervatorjem Ivanom Komeljem, povsem pa se je prekinil leta 88, torej, ko je po sporu, ki ga je imel Marko Marin na Zavodu za varstvo naravne in kulturne dediščine Novo mesto, ko je zaprosil za izjavo, takrat se je to namreč še dalo, da je grad Mirna upisan v registr naravne in kulturne dediščine. Torej, samo za upis v registr je zaprosil, namreč s tem bi lahko gradbeni material pri teh obnovitvenih delih, ki jih je delal, bi lahko veljavilo oprostitev plačila prometnega davka, bil je čas tiste hiperinflacije, znamenite, in je to seveda še kako bilo dobrodošlo, ne? Ampak takrat sta se z direktorjem Novomeškega zavoda seveda sprla, kot se med dvema možakoma spodobi. Jasno je, da je Jovo Grabovšek očital samovoljo pri posegih na grajskih ruševinah, ne? Slednji je ugovarjal, torej Marin je ugovarjal, da dela po načrtih, ki jih je dogovoril z Ivanom Komeljem, ne? In seveda, lahko si predstavljamo zavodovo zamero, pač vprašanje ni bilo, ali je Mirenski grad v registru dediščine, ampak ali lahko Marko Marin prejme izjavo za uveljavljanje olajšav pri obnovitvenih delah, pri katerih Novomeški zavod ne sodeluje. No in od takrat naprej pravzaprav Novomeškega zavoda se imamo nek zapisek, ne, njihovega obiska leta 95, vendar pa Marina ni bilo zraven, ker se pač preprosto niso najavili in so se pravzaprav in je njihov pripravnik, danes sicer znameniti konzervator, ne, na Novomeškem zavodu, je pač ta obisko pravil in seveda imel tudi zelo veliko očitkov. Marko se je s temi seveda očitki pač nekako spoprijemal, ampak recimo vam navedem enega, ne, za ilustracijo, pač ob tej priliki niti ni možno kaj več. Velika zamera je bila, da je Marko Marin uporabil betonske okenske okvire. Jasno je bilo seveda vprašanje, ne, v palacijo. Ali zdaj seveda on ta palacij zapre, ali pa upošteva zahtevo zakona po zavoda po kamnitih okvirih, ker bi seveda pomenilo, da bi lahko ugradil recimo dva okenska okvira po zavodovi zahtevi, vse ostalih 20 bi bilo pa seveda odprtih, ne, lin in seveda zadeva bi tam obstala. Torej, Marko Marin je seveda tukaj bil pragmatičen, ne, in največji spori, seveda, ki so se dogajali med zavodom in njim je bil pač v tem, da je on preprosto moral nekaj narediti, ne. On je bil lastnik in on pravzaprav ni mogel pustiti gradu odprtega, on ni mogel pustiti, kako grad Borl recimo zamaka, ne, pa zdaj itak ni noben kriv, tukaj ni krivca, ne. In tako, skratka, tu je on pravzaprav seveda kršil, ne, neka načela in seveda je šlo za trajno, bi rekel, konfliktno stanje, ki, ampak... Mogoče bi tukaj dali istočnico še kolegoma, tudi gospodu Zidarjevi in gospe Burici, prav to sodelovanje z zavodom. Mi večkrat slišemo to, mogoče neko stereotipno, da odnosi med zavodom in lastniki niso dobri, češ da zavod želi nekaj, lastniki drugo. Kako pa so vaše izkušnje s sodelovanjem z zavodom, se pravi stroko? No, mi nimamo nobenih, bi rekla, ugovorov glede tega. Smo kar solidno, kar smo do zdaj rabili, smo zelo, zelo dobro sodelovali.
Ja, jaz imam izkušnje seveda kar več kot 20 let, od doktorja Stoparja pa še koga, pa tudi malo na mednarodni sceni. In je zame sodelovanje z zavodom zelo korektno. Mora biti nekoliko prepočasno, težava, ki jo imamo po mojem posi zasebni lastniki, je potem, da se nam nalaga stroške izvajanja raziskav. Tu je konflikt. Meni se grad praktično še vedno podira, na drugi strani se pa od mene zahteva izvedba projektne, torej priprava projektne dokumentacije, dokumentacije za razpise, recimo detalj. Razpis za, za oživljanje podeželja, to je bil en ukrep v prejšnjem obdobju 3.2.3. Pripravili smo izvedbeni projekt za izgradnjo tematske poti okrog gradu, krajski vinogradi, krajski ribniki, grad kot takšen, ampak zato, ker je grad v prerazviti občini, smo bili neuspešni. Drugo, recimo predhodne arheološke raziskave. To naj se plača lastnik. Potem recimo mi smo plačali sami dendrološke raziskave. Torej, zagotovo je to, še en detalj, torej delo v lastni režiji. Nespodobno je, da aktualna politika, tu gre pa za kulturno politiko, ne priznava vložka skozi element delo v lastni režiji. To je preprosto nespodobno. Hkrati, recimo, naslednji detalj, ko se je na tem skalnem pomolu, na katerem čepi Lemberg, odkrušil en del skale, je država nemudoma našla in tudi občina skupaj približno 300 tisoč evrov za sanacijo tega stanja. Torej, praktično 100% sta, to, ki so bili pa tudi ljudje ogroženi, seveda, da se razumemo. Ko pa lastnik gradu izvaja interventne sanacije, pa mora dati najmanj polovico denarja sam, s tem, da se ne priznava stroškov, ne dokumentiranja, priprave dokumentacije in vse ostalo. To je, torej, mi v lastni dediščinski politiki, kulturni politiki, ne znamo akceptirati, ali pa nočemo, standardov, ki veljajo v Evropski uniji. Mi imamo dobre odnose, recimo, z gradovi, tudi ki so lastniško, zgodovinsko lastniško med sabo povezani. V Vrbskem jezeru, recimo Velceri, so imeli velika familija in so imeli te gradove okrog. Torej, odnos in sodelovanje in stroke in politike je preprosto boljše kot pri nas. Jaz mislim, da smo v Sloveniji zajadali v stanje, ki je neprimerljivo s katerokoli državo, ki je v Evropski uniji v tem trenutku. Položaj, bodi si finančni, bodi si podpora na strokovni ravni, je apsolutno prešibak in ponavljam, da jaz sem prepričan, ne skozi konkretno vodenje tega procesa, da je zasebna lastnina, predvsem na nivoju politike, diskriminirana. Ker vendarle, zakonodaja nam nalaga, kot sem že prej povedal, vsem trem ključnim partnerjem in pozitivno odnos do uživanja dediščine. Tako da, če ste me tako vprašali, odnosi z zavodom, s pristojnim zavodom so v okviru mogočega zelo korektni, ponavljam pa, premalo se dela na raziskavah, prepočasi gredo te stvari, lastniki bi pričakovali bistveno boljši suport, bodi si na strokovni, kot tudi na finančni ravni. Lahko ne bi. No, zdaj, jaz ne smem reči, da je bilo Marku Marinu seveda ta dialog, ki ga ni bilo, seveda, da mu je godil. Ne? Zato smo mi v nekem momentu v okviru te zbirke Grad Mirna
objavili tudi knjigo, namreč obnova Mirenskega gradu, če zdaj, če dialoga ni, ne, potem dajmo soočati pravzaprav to, seveda se je delalo na način, po katerem se ne sme delati. Ne. Danes, mislim, lahko samo črno pogledamo, ne. Ampak dejstvo je, da je seveda vse to zapisoval v torej svojo obnovo, ne, kaj je počenil, je zapisoval v torej Vijo speče lepotica in da smo leta 2004 objavili knjigo o obnovi Mirenskega gradu. Ne. S tem smo pravzaprav hoteli odpreti dialog, ne, o tem, kako se je do tistega momenta grad obnavljal. Zdaj, to, kar je narobe, naj se pove in gremo naprej. Ne. Žal seveda tudi tukaj, tudi po tej objavi knjige, ni bilo nobenega dialoga. Ne. In dejstvo seveda je, da je potem, ko je bil dejansko grad, je bil leta 2003 razglašen za spomenik lokalnega pomena in da so strokovne priprave, torej strokovne podlage pripravila Janez Mikuš in Janez Kromar, ne, mislim, torej iz druge enote. Tako da, da pravzaprav izgleda, da je šlo res za neko nepomerljivo razmerje med to matično zavodsko organizacijo. Ampak dejstvo seveda je, ne, da je končni rezultat pač ta stavba, ki jo danes imamo. Ne. Jasno je, da je Marko Marin sodeloval z Srkonaki, da jih je znal tudi poslušati. Ne. Torej še kot zelo mlad je tudi kolega Igor, ne, gor hodil in je pravzaprav on je tudi avtor dveh knjig, tudi te obnove. Tako da, da in seveda Marko Marin je zelo cenil, recimo Igor je Sapača, pa čeprav, ne, da se razumemo, je bil tudi on kritičen do ni vse suho zlato. Ne. Ampak seveda pristop njegov je bil pa bistveno drugačen in seveda torej, skratka, on je imel znanje, sledil je na svetom, sledil je, družil se je s strokovnjaki in tako naprej. Res pa je, da te zadeve niso šle papirnato, tako kot bi seveda morala. Ne? Mislim, tako da tukaj se nimamo kaj skrivati. Je pa seveda, verjetno bi kazalo, ne, razmisliti, ne? Tako kot se danes dela, ne, je pravzaprav pot obnavljanja pravzaprav zelo težka. Ne? Recimo pri enem od teh primerov sem recimo zasledil neko prošnjo zavoda, da ne bi še obnavljala stavbe, zato da bi jo prej še raziskala, ampak da bi prej okolico, ne, kaj pa misli o tem lastnik. Ne. Tako da tu je treba včasih pač to usklejevati. Ne. In mislim, da dialog je seveda dialog med enakovrednimi, ne? To, kar je zmogel Francestele, to, kar je zmogel Ivan Komel. Ne? Žal danes dobivajo pač Steletove nagrade tisti, ki tega dialoga ne zmorejo in ki nastopajo s pozicije moči. Kaj pa dialog med zadnjimi zasebniki? Imate kakšne, se povezujete mogoče med seboj, izmenjujete izkušnje ali isto vsak mogoče bolj hodi po lastni poti? Ja, mislim, da hodimo bolj po lastni poti, čeprav ideja ni slaba in res v večini je moč, ne. Več, ko bi nas bilo skupaj združenih, lažje bi mogoče presegli marsikatero barijero. Ja, temu se velja pridružiti, ne mislim pa, da je potrebno videti, koliko je tega interesa. Prej ste rekli, da mnogi niso prišli, a ne tukaj koga živim, tam je gospoda Svale, pa še koga kje, a ne. Velja, nekdo bi pač moral prevzeti to inicijativo, a ne, da bi preveril, ali je to mogoče, ali je to neko združenje, društvo ali kakorkoli že. Skratka, usposobiti partnerja, ki bi bil močnejši, a ne, vsem ostalim v tej igri. Jaz bi izrekla čestitke v inštitutu in vam osebno, kar se trudite s temi dejansko izobraževanji, kar konc koncev tisti, ki to sledijo, sledimo, smo mrski pridobili. Tako da res, hvala vam za velik napor. Ja, hvala lepa. Mogoče preden dam priložnost, če mogoče komu iz občinstva bi samo še izpostavljeno drugo plat te medalje. Ne? Mogoče zdaj le smo govorili, kako je zasebno lastništvo pravzaprav pozitivno, ne? Kako pripomore k na nek način
ohranjanju kulturne dediščine na nek drugačen način, ne? Ampak poznamo tudi primere, ko zasebni lastniki pravzaprav sploh ne skrbijo, ne, za kulturno dediščino in pustijo, da ta propade. Ne? Zdaj tukaj je seveda problem inšpektorata, zakona in tako naprej. Mogoče, Igor, ti bolj poznaš tematiko, bi kaj na to temo mogoče rekel. To sem skušal prej pokazati z temi projekcijami. V principu je objektov, ne, ki so jih zasebni lastniki pustili popolnoma propast, relativno malo. Ne. Kot rečeno, najhujša primera sta velike žablje, ne, s temi arkadami na dvorišču in pa Ravno polje, ne, ker so lastniki v bistvu vse naredili, da bi uničili oba spomenika, ampak do tega uničenja v bistvu pa ne bi prišlo, če bi inšpekcijske službe delovale v skladu za zakonodajo. Ne. Mislim, sploh primer Ravnega polja, kjer se je ta rušitev zgodila zdaj pred nekaj leti, če bi inšpektorat na Ministrstvo za kulturo ukrepal v skladu z zakonom, bi stavba še danes stala, ne, to so pa v bistvu imeli lastniki proste roke, da so prodajali te kamnoseške elemente na Dolensko, v Avstrijo in tak naprej, ne, mi smo, bi rekel, to opazovali in bi rekel samo, v bistvu nič se ni zgodilo, ne. En tak primer je tudi recimo Štok v Vuzenici, ne, kjer je pa ta rušitev bila v bistvu rezultat enega spora iz 80-ih let, kjer pristojna spomeniška služba takrat lastniku ni dovolila, da prekrije propadajoč objekt, ki je bil krit seveda za skodlasto streho, ne, značilno za to koroško regijo, za opeko, ne, skodle so bile za lastnika predrage, stavba je ostala nepokrita, ne, in potem posledica je bilo, v nekaj letih se je spremenila v razvalino in v končni fazi je bila leta 2007 porušena. Ne. Podobno je v bistvu tudi z dvorcem Zduša tu pri Kamniku, ne, ampak kot rečeno, teh primerov je malo, ne, v bistvu pa imamo blizu 100 stavb, ne, ki jih, zlasti manjše dvorce, ne, ki jih pa zasebni lastniki kar zgledno negujejo, obnavljajo po svojih močeh, ne, seveda je pa tukaj jasno, ne, vreča za denarjem je zelo omejena, ne, in tudi seveda lahko rečemo, vsak zasebni lastnik trikrat obrne tist denar, preden ga vloži v stavbo. Ne, zelo premišljeni so običajno te investicije, čist drugače kot pri državi. Ne. Vidimo, prej nisem, ker je malo časa premajkovalo, pokazal primera Žičkega dvora v Mariboru, ne, ki je stavba, ki je v bistvu propadala od tam konca 18. stoletja, ko je Jožef II. Razpustil Žičko kartuzijo. Ne. Pred 20 leti je občina Maribor, ne, kot lastnica spraznila stavbo, ne, in potem enostavno pustila, da se stavba sredi mesta spreminja v razvalino, ne, streha je bila na več mestih preluknjena, dimniki so se podirali na stavbo, ne, enostavno ni se dalo prepričati ljudi na občini, ne, se pravi predstavnikov lastnika, da bi neka minimalna sredstva vložili v vzdrževanje te stavbe, ne. Lansko leto je stavba prišla v privatno last, privatni lastnik se je takoj lotil sanacije, ampak na zelo zanimiv način, ne, dokazal je, da se da stara strešna kritina, ne, ki je deloma stara tudi več sto let, popolnoma ohraniti, ne, da je treba sam tiste preluknjene dele strehe zapolniti, namestiti žlebove, ne, ki pač omogočijo odvajanje meteornih voda, pokositi travo, odstraniti bršljan, spravi z čiščenjem, z nekimi minimalnimi vzdrževalnimi deli se lahko, bi rekel, ogromno naredi. Ne. To ni potrebe, tako kot smo lahko videli recimo na sliki gradu Borl, za nek blazen denar prekriti streho, zamenjati sokna, noter recimo odstraniti stare stropove, narediti betonske plošče, ne. Ampak z minimalnimi sredstvi, brez blazno dragih projektov, konzervatorskih načrtov, arheoloških izkopavanj in tak naprej, ohraniti tisto, kar je, in pustiti tudi, bi rekel, naslednjim generacijam, da nadaljujejo to zgodbo ohranjevanja. Ne. Tu državne inštitucije so tu, mislim, da kar zašle v neko slepo ulico, ne, kjer po eni strani razmišljamo o nekih idealno tipičnih vzorcih, ne, na podlagi kompletne dokumentacije, kompletnih raziskav, ne, ampak žal se pol največkrat vse ustavi samo pri projektih, pri nekih začetnih raziskavah. Ne. Tisto, kar je pa bistvo te zgodbe ohranjevanja, ne, se pravi, sam objekt pa na koncu izgubimo. Ne. In tu zdaj, če ne bomo na državnem nivoju temeljito premisli in spremenili
te usmeritve, se bojim, da bomo v naslednjih letih kar izgubili še lepo število sedaj še zaenkrat kar dovolj dobro ohranjenih objektov. Hvala lepa. A bi moči še kdo? Gospa Lep, Leben. Namreč tam je lastnik imel zagotovljeno sredstvo strani Ministrstva za kulturo za prekritje strehe, vendar jih je žal ni izkoristil. Bi še kdo mogoče kaj komentiral, kaj vprašal? Hvala lepa. Hvala lepa vsem prisotnim. Dejansko velik trud vložen v zgodbo, katero na nek način doživljam. Naj povem, da sem eden teh norcev, ki sem se odločil za to zgodbo in bi ni niti malo žal. Gospodu profesorju, hvala lepa za omenjeno besedo grada, hvala gospodu, ki je danes par stvari res povedal našemu največjemu človeku, vitezu gradov, gospodu Marinu, ki je dokazal, da grad se da postaviti. Gospod Zidar, veselo dela, se trudi, velik poklon in gospa Grofica, žal ne poznam, ne je žal, ampak bom z veseljem prišel na obisk. Zgodba gradov po Sloveniji je žalostna. Jaz jo poskušam spreminjati na vseh področjih. Od povezovanja do danja vsebin, do obnove zgradb, do sanacije streh, do obnove žlabov, do čiščenja kleti. Do povezave, ki so ključni pomen zgodbe, katero sploh vidimo v slovenskem prostoru in smo država, kjer imamo največ gradov na najmanjšem prostoru in jih ne znamo izkoristiti. Da je zgodba v povezovanju, je živi primer mojih prijateljev tukaj na levi strani, ki sta iz domačije Rustanja in Cveto, sta kot skrbnika prevzela grad Štatenberg v povezavi z lastniki našla dialog in v njega dala vsebino. To je način, katerega lahko peljemo dalje, da gradove oživimo, da jih damo v življenje in kot je rekel gospod, rad bi prišel živeti ten čas, ne, danes je 9. mize, na parih sem bil prisoten, za današnjega nisem vedel, so me pa pred 2 urami poklicali in sem se pripeljal. Pridite živeti na grad, naredimo naslednjo 10. okroglo mizo na eni od graščin, da bo ljudje videli, da ni tak prijetno, ni tak prijetno toplo, da pa je prijetno v drugih stvarih. Da bo ljudje videli, da so potencijali v gradovih, kljub temu, da se srečujem jaz osebno, da vseh področjih sami problemi. Naj povem, da kot lastniki ni nič kaj pohvalno govoriti, da smo novodobni graščaki, ker o nam kaj dost dobrega ne pišejo. S tem smo si pridobili sigurno ogromno ljudi, ki imajo marsikaj negativnega zapovedati in tista mala peščica je tistih, ki nam daje energijo za naprej, ko vpišejo v knjigo, da pa moraš biti res, popravim gospod, ne malo nor, ampak resnično fejs nor, ampak to pozdravljajo. Povezava med gradovi živi primer obuditve zgodbe Štatenberga, ki se je po dolgih letih, ki sicer ima velik status, odprl sebinami in to je zaslediti v vseh medijih. Gospod Zidar, globoko v kleteh, globoko v obzidih, energijo, ki jo rabi, bom rekel, ko sem dobro poslušal njegov govor, je rekel, drugi dan sem se zbudil in sem šele videl, kje sem, ne. In mi dva se vsaki dan zbujamo in se sprašujemo, kje smo in tak se vsi sprašujemo vsaki dan, ki nam je mar do gradov. Da pa ni pomembno samo lastništva zgodba gradov, čeprav je današnja tema ta zgodba, naj povem, da sem se trudil za gradovi v lasti države na vseh področjih in sem do pred tedna dni nazaj resnično dvignil roke. Nimam več te energije, trudil sem se za 3 gradovi Podravja, in med drugim je tudi eden bil omenjen, da je zgodba povezana, da se jo da, ampak ne zmoremo. Ne zmoremo najti dialoga in mogoče danes manjka tudi nekdo od sogovornikov iz Ministrstva za kulturo, ki bi nam morala biti vzrok, ampak nam ni. Naj povem, nismo uspeli obdržati zgodbe z Dornavo, ki je v državni lasti, poskušali smo z lokalno skupnostjo dati zgodbo v življenje, pripravili tam več dogodkov,
pogostili, naredili pogostitev, 150 ljudi je prišlo oblečeno v srednji vek, tako kot na otvoritev Štatberga pred mesecem dni, kar je povedalo, jasno dalo vedeti, da imamo že za seboj vojsko, ki je pomembna, da nas bo morali poslušati, ker sami v tej zgodbi nismo prav ničesar. Da se povezujemo, vema gospodom Zidarjem, smo imeli en dogodek, eno omizje pri meni na Falskem gradu v januarju, na sedem kaminu je treba kuriti, da je lepo, toplo še ni. In vsa ta zgodba je zgolj dokaz resne energije, na katero vprašanje, zakaj to počnemo, sploh ni odgovora, razen to, da imamo to neizmerno radi in nam je mar do naše kulturne dediščine. Ampak tisti, ki bi nam morali prisluhniti, nima za to časa. Ker leto dni se trudim aktivno, tri leta pa že zgodba traja za rešitev gradu pri selnici ob Dravi Viltuškega dvorca, baročne zgodbe, nismo v stanju zložiti dialoga z državo, da bi jaz osebno, brez kakršnikoli stroškov, prevzel upravljene graščine, ki so jo zazidali pred 20 leti, vandali so kljub zazidanimi vratami in oknami pokradli še kaj za pokras bilo, poskušali smo zdaj urediti park, ki je sicer narejen, ampak z očiščenim gradu, ki je ministrstvo zagotavljalo, da so to najbolj nujni posegi, so grad notranjost očistili, predtem podrli vhodne zidove, vrat, da so prišli v grad počistiti to, kar se je v treh letih tam nabralo svinjarije in grad so zazidali nazaj. Tak mi zgolj po gradovih ne moramo početi in ko govorimo o povezavah, je povezava Podravja primer isti grad Borl. Odgovor ministrstva je, da je nevarno. Tudi moj grad je nevaren, ampak bom poskrbel, da bojo moji otroci in vsi, ki ga hodijo obiskovati, na varnem. Tako da to ni izgovor in teh izgovorov je bilo dovolj in dovolj je bilo govorov, kaj bi lahko, treba je primiti v roke lopato, ne? In delati, če hočeš biti graščak, ker to je zdaj malo drugače kot nekoč. Ker na mojem grajskem gospodarskem dvorišču je bilo prej 100 ljudi, ki je delalo za graščaka, ne? Da je lahko afne guncev tako od jaz zdaj, kadar sem v opremi, ampak za vse smo sami. Za vse korake smo sami in zraven vsega imamo še en kup problemov, ki jih ne bi rabili imeti. Govoriti o stroki, bom kratek, se strinjam, da morajo biti smernice, ampak gospod je lepo povedal, če bi gospod Marin delal portale iz kamna, jaz sem sicer kamnosek, sem za sabo že marsikaj naredil, bi jih naredil samo dva, ali pa mogoče še ta ne. Naredil jih je pa 10 po isti zgodbi, ampak bil je ni strokovn. Tako o meni govorijo, da sem novodobni graščaki nikogar ne poslušam, ne, in barvam gradove mavrične barve. Kdorkoli od vas bo prišel k nam na obisk, ne, imamo 32 sob popremljena, iz sedmih kaminov se kadi, kar na Bavarskem ni. Pokazali smo, da se da, ampak treba je najti kompromis med stroko in možnosti in na koncu politiko in na koncu zdravjem, ne, ki ga vlagamo in kaj bo na koncu najbolj pomembno, ne, kak nam bo možno to, kak nam bo uspelo to prenesti na otroke. Ne. Ker smatram, da moj sin, ki danes je star 18 let, ne, je imel zaključek, pa 18-letnico nagrado, njegovih 50 prijateljev je bilo navdušenih. On, vprašanje, če je, ker ve, kaj je potrebno tu se odrekati. Kaj je potrebno tukaj dati skozi in vprašanje, če bo njega to zanimalo, sploh pa, če bo na koncu imel še en kup problemov, ki so nepotrebni. Zahvaljujem se za angažiranje, ki se ga vi že z njim ukvarjate en čas. Ne? Jaz sem prepričan, da to je več kot dobro. Ne? Jaz sem prepričan, da nekdo nas bo slišal, vsekakor sem pa mišljenja, da je potrebno da gradove spreminja tisti, kateri resnično z njimi živijo. Težko je govoriti o zgodbah pa o reševanju problemov, ne? Na eni destinaciji za stvari, lokacije, graščine, posestva, ki so na drugi.
Jaz sem s 5 ministri se 5 let pogovarjal, a pa v dobi 10 letih je bilo 5 zamenjanih, ničesar nismo uspeli konkretno premakniti. In konkretno sem se trudil tudi z Viltuškim gradom, ki za nas sploh ni pomembno bilo lastništvo, ne. Za mene ni bilo pomembno lastništvo, jaz sem bil pripravljen energijo vložiti tudi v grad, Viltuški je last države, na koncu je last nas vseh, ni mi uspelo, 50 dopisov, 50 sestankov v Ljubljani, ničesar nisem naredil. Na današnji sestanek ima vsaj težo, prišli smo skupaj z ljudmi, ki se trudijo, ne. Jaz sem pa 50-krat zapravil 50 dni in denarja in časa, ko bi v tem času sigurno kaj več naredil na Falskem gradu. Zato mi je zmanjkalo energije za en čas, mogoče čisto povsem ne dvigam rok, sigurno bom pa dal jasno vedeti, da smo 20 ali pa 50 dopisov na ministrstvo pošiljali, pa je potrebno bilo počakati po 8 mesecev, da smo od njih dobili odgovore. Tak ne moramo rešiti gradov. Rešimo jih lahko samo tak način. Hvala lepa za besedo. Hvala lepa. Bi morda še kdo kaj? Ali lahko jaz nekaj dodam? Aha, pardon. Gospa Koštin. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Sem Maja Avguštin in prihajam iz območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine iz Kranja. In sem odgovorna konzervatorka za dvorec Črnelo pri Domžalah. Rada bi pa jasno ne prepovedala seveda vse spoštovanje in čestitke, vse je vloženje energiji povabljenih gostov in gospoda, ki je govoril pred mano, ter mogoče tudi drugih lastnikov gradov, dvorcev, ki ste danes tukaj. Nekoliko bi pa vendarle v bran vzela tudi našo spomeniško varstveno službo. Kajti, mi smo zavezani stroki, prav tako smo tudi ljudje. Že dolgo časa kot zavod ne posedujemo nekih finančnih sredstev, s katerimi bi vam lahko prišli ali pa priskočili na pomoč. Seveda vam pa lahko priskočimo na pomoč s svojim znanjem, s svojim strokovnim poslanstvom. Tako da tukaj na tem predavanju sta bila prikazana 2 gradova, katerih konzervatorka sem sama bila, in sicer prenovljen Ravbarjev grad v Mengšu, ki je bil prenovljen v obdobju od 2010-2012, zelo uspešno, in pa dvorec Črnelo, katerega prenova se pravzaprav še ni začela. Jasno, bilo je, tako kot je gospa rekla, veliko težav z nakupom zemljišč okoli dvorca in pa prenovljena je kapela. Na tem mestu bi rada poudarila tudi to, ne? Tudi mi smo samo ljudje, jaz sama osebno sem bila večkrat na obiskih pri zakoncih Burica in se nekako jih prosila za to, da me vključijo v pripravo prenove, tudi v tiste sestanke, ki niso pravzaprav tako birokratsko pomembni ali pa kakorkoli drugače. Tako da pri samih posegih, ki nekako pri čiščenju dvorca pred prenovo in tako naprej, sama osebno sem zelo rada navzoča, zelo rada pridem pomagati, povedati kaj, kam, kako, kaj je vredno, kaj ni vredno, kaj bi lahko še storili. Seveda, če se pa stvari dogajajo brez nas in potem dobimo neko zatečeno stanje, jasno je, komunikacija je otežena, tudi sama situacija je morda ni pravilno zastavljena in potem prihaja lahko do teh težav. Jaz sama osebno sem se zelo prizadevala pri prenovi Ravbarjevega gradu, tudi pri prenovi dvorca Črnelo, čeprav pričakujem, da se bomo redno dobivali, na voljo sem vam z vsemi nasveti, pomočjo, kako sem vam tudi že povedala. Seveda bi bilo pa zelo fajno, ne, da ne bi te naši sestanki bili samo birokratskega pomena. Jaz nisem tukaj v službi samo zato, da izdajam neke dokumente, kulturno-varstvene pogoje, kulturno-varstveni oglasnik, takrat, ko potrebujete, pač pa tudi poskušam postati vaš partner pri prenovi. Tako sem zastavila svoje delo pri Ravbarjevem gradu, očitno več kot uspešno, in tako si želim tudi pri vas. Seveda pa mora biti ta želja prisotna na vseh straneh. Hvala lepa.
Prej sem hotel še dopolniti to razmišljanje o vlogi lastnikov in sicer, da ne bom pozabil, to, kar se je vrtelo nekaj vmesa, ne z mojim hrbtom, ne, je bil tak kratek sprehod skozi 8 trenutkov gradu Lemberg, mora biti še to. To je kompleks, ki ima 13 objektov. 2 palacije, enega samo še majhen delček, potem 5 stolpov, v tega 2 renesančna bastiona, vezni trakt in tako naprej. Bistveno je vendarle kaj? Rezultati. Kaj je ostalo, kaj se je zgodilo v 10 letih? Mi smo odpeljali z gradu preko 4000 kubikov smeti na vlake, šute po domače povedano in tako naprej. Sanirali in delno rekonstruirali smo približno 1000 kvadratnih metrov, preko 1000 kvadratnih metrov kamnitega obzidja in podpornih kamnitih zidov. Statično sanirali in v glavnem tudi že rekonstruirali, prezentirali smo renesančni hodnik. Ste ga videli, kakšno je bilo stanje na začetku, vmes in kakšno je danes. Ne? Bistveno je to, da smo v grad začeli vnašati življenje. Mi imamo za sabo preko 20 različnih dogodkov, kulturnih, družabnih in tako naprej. V zadnjih, to pomeni približno 5-6 dogodkov na leto. Če bi, mi smo na začetku naredili eno oceno, ki se je izkazala lani kot absolutno resnična, pravilna, ker je grad nevaren, ne, ker je na klasični, tipični fortifikacijski lokaciji, se je začel podirati. Nevaren je bil. Če bi ga hoteli kvalitetno v skladu s predpisi odstraniti, bi rabili približno 3 milijone evrov. Sicer bi pa pobijal ljudi okrog. Torej, doslej je država v to vložila nekaj preko 400 tisoč evrov, kar je seveda zelo veliko in smo jih hvaležni, krati pa strahovito malo, glede na to, kakšno je stanje. Sami smo zelo veliko vložili v to, zelo veliko. Koliko ne bom povedal, ker zdaj je Furs lahko je tukaj prisotno, ne vem jaz, ne. Če bi bil kdo z ministrstva, ne bi mi to potrdil, to prvo stvar. Pomembno je tudi to, da smo danes tukaj prisotni, da je danes tukaj prisotne 3/5 moje ožje družine. Tako da glede na vsebino, glede na zastavljeno strategijo in vizijo tega projekta je seveda na naslednjih generacijah še kar nekaj dela, da bi grad kot celota zaživel in preživel. Mislim, da je treba pa še nekaj izpostaviti. Realno stanje Slovenije je takšno, da je letos, ali pa rečemo lansko leto, realiziranega za sofinanciranje posegov na kulturni dediščini 15-krat manj, kot je bilo pred 10 leti. Gre za težavo, da je trajnostni razvoj, kultivirana eksploatacija potencijalov v Sloveniji, kar se tiče dediščine, absolutno na margini. To ni, kot da ni. Kot da v turizmu tega ni kaj veliko pomembnega, da to ne prinaša priložnost, ali pa še en detalj. Na našem gradu je, naš grad je do leta 45 dajal kruha delovnih mest, najmanj 20. Se je kuhalo, se je zdrževalo, se je hodilo na lov in tako naprej, se je mlelo, sušilo, etc. etc. Grad je zdaj ostal seveda v enem ožjem okviru, na pol razvalinam, ampak priložnost je pa še vedno, da se na sodoben način z spoštovanjem vseh naših vlog, države, zavoda in tako naprej, skratka, da se v tem skupnem naporu najprej prepozna, da je to mogoče, drugič, da je to zavezan ali pa tudi željen razvojni interes in stvar lahko zapakiramo, izoblikujemo kot nek nov kvaliteten produkt in pa kaj še, kot identifikacijo tudi države kot take, njenih sestavin, s čim se pa lahko identificiramo.
fajn je, se oprečujem za ta vulgarni izraz, zelo dobro je, da imamo recimo Krko, da imamo Gorenje, ampak kakorkoli že prepoznavni naš pedigre, naš ugled v širšem evropskem prostoru, bo pa vendarle v nekem delu šel skozi dediščino. In tu je, mislim, da težava nacije kot celote, da te dediščine ne prepozna dovolj kot svojo obveznost, predvsem pa tudi kot svojo priložnost. No, še vam. Torej, nekdo je rekel z vrha, saj ne potrebujemo kulture, ker smo samostojni. Ugotavljam, da smo sebi, sami sebi, največji sovražniki. Kaj je sreča? Sreča je... Človek je srečen le toliko, kolikor upravlja svoj poklic. Je gospodar svojih strasti in svojih nagnjenj. No in tako tudi v zgodovini je rek, da ljudje so trije, tisti, ki vlada, tisti, ki moli in tisti, ki dela. Vendar Ježek je to malo moderniziral in je rekel, da človeka sta dva. Tisti, ki vlada, oziroma robe, gospa zapotilstem, ki mi gledate, tisti, ki je zgoraj, in tisti, ki je spodaj. No in jaz sem tudi tako razumel. In prav je tako. Tisti, ki je zgoraj, me usmerja, kako naj delam, ker ne znam. Ker pa dobro vsega ne razumem, pa postavljam vprašanja. In tako delamo oba. No in vendar nekega lepega dne sem bil v gozdu v naravi in opazujem mravljišče, gledam mravlje. In vidim, da vsaka, ki se srečata, se pozdravlja. In stopim nazaj in se zamislim, koliko več bi naredili te mravlje, če se ne bi pozdravljali. In tudi tako je prav, da se tako samo pogovarjamo. In to je delovstvo zaposleni in tako delamo. Hvala lepa. Ampak še nekaj. Ja. Spajmo neki citat, spisan, moram katere, če lahko preberim. Pa se znam tako. Res. Ne odpirajo potem vrat, ni možno dostop do tega.
pripravljeno dopust in sva šla. Jaz sem tukaj gora vse zabeležen. Vsak privat lastnina z gospodurico, z gospodarjem, z njim pa še masikov, ki je vročno nas tukaj. Odprli na široko vrata, pokazali svoje dvorce in prosili, da se vpišemo v knjigo. No, pa bo on, tako bo si povečala grana. Grad Bor. Ne vam vse reči, tako poleči. Grad Bor je kulturni spomenik državnega pomena. Z njim na podlagi zakona upravlja ministrstvo za kulturo, ki ga ni možno biti. Stop v grad je narastno odgovornost in brez dovoljenja pričetov lastnika Republike Slovenije in Republike. Ali lahko veste, kdo je to? Kdo je to? Kdo je ta lastnik? Nisem to jaz. Jaz nisem to, jaz nočem biti. Če je to država, sem to jaz. In jaz to nočem biti. In seveda sem to odložil. To je ena izmed tabor, ki je na samih tabor sam. In mi to odideva naprej. In prideva na grad Škatnika. Na grad Škatnika je na nas to spremeni gospod, lastnik in slovenska resnica. Veva v njih odprtih rok. Lahko dela kar želimo. Seveda ne brez pomočnika varstva. Seveda to upoštevamo. Skupaj, vsi trije, smo letos 29.11. predstavili, kaj se da na državi. Ni važno, da se piše bulica, se piše fala, da se piše kako. Bistvo, da živi. Mi pa smo dodali, dvame so. Dvame so popremljali, dvame so. Ohranila, nič poškodovala, ohranila vse baročne freske, ki so ga najljepši na Slovenskem, in povabila ljudi k sodelovanju in sveta. Zdaj delava še dvorno kovilnico, dvorno tiskarno, dvorno lekarno, apoteko, pa vse sebe svojih sredstv. Nič se ne prijavlja, kako tako lahko to izvezete. Tako je tako nikoli toga nekaj ne dobiš. In mislim, da pri nas, je problem zelo velik, samo v tem, ne s tem, da se je, mi pa podobno, zato mi pa slovniško varstvo ne bi razumela, pa mi razčakali, da ste med seboj. To sploh ni problem. Problem je v tem, ker vedemo, kdo je ta lastnik Republike Slovenije. Ko bomo to vedeli, kdo je, bomo pa lahko odpovedali, pa kako je to tako, pa jaz mislim, da je to tudi. Vidim 1% vidnega polja, zbolila sem za rakom, vse sem premagala, od tega pa še bom ne, da sem do tega odrla in vas prosila, da mi pomagate, da delamo te zgodbe v predlogih, vsi skupaj, ki ste tukaj, pa bomo še nekaj še rešili. Drugače. To je moje mnenje, lahko bi zakomplicirala, pa ste to možela, sama se tudi bi razumela, tako da to je moje mnenje, jaz tukaj, ko bi boste upoštevali, da je še ne bolj čakali. Hvala lepa. Hvala lepa. Se pravi, neko ideja za povezovanje v bistvu obstaja. Malo smo že dolgi, mogoče samo na hitro. Ja, res je. Rete okroglo mizo, prekletstvo slovenskih gradov, povabite se na celo leto države, pa bo tako rešen problem. Samo to je nešto drugega. Hvala lepa, nas videli. Hvala lepa. Da bi mogoče na tem mestu zaključil, mogoče, če ima od naših povabljenih še kdo kakšno zaključno misel oziroma kakšen konkreten predlog, kako bi v prihodnje kazali pravzaprav postopati, da bi zasebni lastniki gradov še bolje opravljali to svoje poslanstvo, recimo. Gospa Burica, z vami smo začeli, mogoče. Kaj? Ja, jaz ne vem, kaj bi rekla. Jaz mislim, naš moto je uzdaj se vse in v svoje kljuse pravijo junaki, ne? In mislim, da apelirala bi dejansko tudi na stroko, da mogoče, če vidi, da so kot ovire, pa ne, nepremišljene ovire, ki ovirajo razvoj, pa ne probajo to v zakonodaji tudi izboljšati pa popraviti ali pa ven vršiti. Mogoče so skozi svoje 10-letno, 20-letno delo tudi opazili, da je cela vrsta stvari, ki predstavljajo večji problem kot pa neko rešitev.
To bi na njih apelirala, na nas, ki se pa s tem ukvarjamo, ne smemo zgubiti poguma, ne? Ker pogum je značilen za nas Slovence in mislim, da moramo rinti naprej in mogoče bomo čez 50 let tisti, ki bojo še živi ali pa bomo preko potomcev, mogoče pa že imeli določene rešitve in pa te gradove v boljšem stanju, kot so danes. Upamo pa tudi, da se pri nas ali kulturno ministrstvo, mislim pa riba pri glavi smrdi, tako je pravi minister je tist, ki bi mogel dejansko naterati vse te svoje podanike, da bi se tudi na tem segmentu kaj spremenilo. Sam kdo ga bo izobrazil, veste, on je pravnik, pravniki imajo zelo osko izobrazbo. Kar se pa tiče obnov, bi pa jaz mislila si, da bi bilo pa zelo prav, koliko poslušam, da bi imeli umetnosti, zgodovinarji, arhitekturo. Tudi. Bi bilo mogoče marsikakšna rešitev bolj pragmatično speljana, pa manj uvir mogoče bi bilo. Hvala. Ja, jaz sem čeravno tukaj torej nadaljujem, a ne zagotovo je ena od pomanjkljivosti šibko interdisciplinarno delo pristojnih zavodov. Ne. Torej, ali gre za umetnostnega zgodovinarja, zgodovinarja, etnologa in tako naprej, arhitekta, etc. To je prva zadeva. Druga, jaz sem svoje upravo, kar se dediščine tiče. Najprej sem delal za državo in Boga, zdaj skušam še kaj za nas, zase narediti, a ne? In mislim, da je to, kar počnem, ugledno, da je prav, da je pa bolj kot ne zunaj meja Slovenije bolj gor vzeto kot pa doma. Vsa čas domačinom pa vsem ostalim, ki radi prihajajo, prav bi bilo, da se bolj povežemo. Vprašanje je, če to zdaj samo lastniki, tako zvane fizične osebe, ki smo lastniki gradu, ali še najti kakšen drug model povezovanja, zagotovo je pa ena od teh nalog ali pa pričakovanj, kako se uplesti v neko širšo evropsko mrežo in po vsebini, in po ponudbi, po produktu in tudi ne nazadnje, tudi po financiranju. Vse financiramo že uje vsega hudiča. Ne. Mi iščemo predvsem zgodbe, ker gradovi imajo svoje življenje. To ni samo zid, to ni samo streha ali pa napol streha. Tu je življenje, tu so odtisi mnogih generacij, ki so gradile ta grad, ki so tukaj živele, ustvarjale. Ko sem jaz vprašal pristojnega celjskega škofa, ali ve, da se je na mojem gradu Lemberg rodil Wolfgang Hannibal Schrattenbach, doktor teologije in filozofije z Germanika v Rimu in je bil na koncu torej tudi kardinal. Ne? Še marsikaj drugega, v Olomusu na Moravskem, na Češkem. Nimam pojma, mi pravi. Ne? Jaz razumem, da ne ve, ne? Ampak jaz pa to vem in vem tudi vso veliko evropsko zgodbo neke familije, ali je to familija Velcerjev, ki je zaznamovala z svojim graditeljstvom, svojo dejavnostjo širši evropski prostor. Koroško, Štajersko, Srednjo Evropo, on prejšnji primer, povezave glasbena, na glasbenem področju, politika, kultura, prenos opero iz Italije na Češko in tako naprej, da ne naštevam. Torej, na nek način te zgodbe urediti tako, da postanejo potencialni element povezovanja in nov produkt za nas dober in za širši evropski prostor dober. To je tista naloga, ki se mi zdi zelo pomembna in tudi pričakovanje, in da se vrnem k temu, povezovanje pa na tisti način, kjer bodo naši interesi zadovoljeni. To je bistveno. Bistveno je, da ohranimo ta kulturni spomenik, to dediščino, ta grad, da živi, da mu omogočimo eno trajnostno delovanje, funkcioniranje, brez ljudi pa ne bo. Brez ljudi pa vidimo, kaj se dogaja na gradu Pišece, v katerega je vloženo toliko denarja, ki je danes prazen, tam so jogiji, tam se kuri zdelje po zimi, ne, in noben ga ni v gradu. Grad v državni lasti. Drug primer, Graščina Socko. Država je v njo vložila približno 300 tisoč evrov, par evrov gore, manj ne vem, pa ga je prodala za 200, zdaj ima pa težave z njim. Evo ga, to je tako. Te zgodbe so večplastne,
Različno je, odvisno je, s katerih strani jih pogledamo. Jaz jo gledam na torej s pozitivne pozicije, s pozicije optimizma in tako bom tudi naprej počel. No, jaz bi mogoče odgovoril na ta način. Ne. Mi, jaz od države seveda ne pričakujem nič. Ne. Država je zadeve postavila s zakonom o varstvu kulturne dediščine, v okviru tega je ustanovila javno službo za varstvo kulturne dediščine, ne, katere nadzor vrši ministrstvo za kulturo. Torej, politika je tista, ki ima na koncu zadnjo besedo, tako da tudi jaz, če sem čisto iskren, ne bi hotel biti v koži konzervatorjev. Stroka dejansko mora počepati, ker konec pred politiko, če politika to hoče, ker je končno, ker dobijo plačo od tega, od te iste države. Kakšen je odnos države do dediščine, se vidi po deležu sredstev, ki jih vsako leto namenja za gradove, recimo, in sploh kulturno dediščino, ali so to kakšne sredstva. Če vemo, da obnova, recimo, enega gradu stane pa, po mnenju Gojka Zupana, 5 milijonov plus minus evrov. Zdaj, bolj me seveda skrbi to, kaj kulturniki mislijo o kulturni dediščini. Ne? In tu bi prebral en citat Nadje Zgonik, to je sicer izredna profesorica na Aluju, ki je napisala članek o dražbi v Trstu, ki je imela veliko odmev. Ne? Ona je napisala, raje kot da bi podpirali živo umetniško sceno, vlagamo javna sredstva v stare umete cerkva in gradov, investiramo v več plastne tlake namesto v umetnost v javnem prostoru. V muzejih več sredstv namenimo mrtvim kot živim umetnikom. Sedaj jaz na to, ne, našega kolega kulturnika, na to mnenje nisem zasledil nobenega kontra mnenja. Ne. Torej, sama kultura seveda ima odnos do dediščine, ki seveda ni nam v prid. Ne. Kaj nam torej, koga zanima sploh kulturna dediščina, če se spomnite, sem s tem začel vprašanje, pa bi tudi, mislim, začel svojo debato, pa bi tudi končal. Hvala lepa. Mogoče sem še moja misel, ko smo imeli pred 3 leti tukaj okroglo mizo ob izidu Grajske kronike, je bilo strani konzervatorja rečeno, da se moramo sprijazniti, da nekateri gradovi v prihodnosti bodo propadli, ker ni nobenih rešitev, ampak zdi se mi to v bistvu prav strani konzervatorja problematična misel, zaradi tega, ker mi bi morali iskati rešitve, da ohranimo to dediščino grajsko. Če trenutne rešitve niso dobre, potem je treba poiskati druge, mogoče tudi v smislu tujine, kjer so recimo grajske stavbe dajali za simbolično ceno v najem oziroma lastništvo zainteresiranim posameznikom. Ne? Tako da jaz mislim, da bi bilo treba malo razmisliti v iskanju nekih drugih rešitev. Mogoče Igor ima še ti kakšno. Ali si že? Ideje je dosta, pustimo še kakšno za naslednjo okroglo mizo. Potem je pa v bistvu za danes zaključil, tukaj okay. Bi rad upozoril samo na tole zbirko Grad Mirna, ki jo ureja gospod Kapus. Šlo je 5 knjig, kot je rečeno, 6. je v nastajanju in tamle si lahko na tisti mizici vzamete tudi zgoščenke, na katerih so te knjige v digitalni obliki. Kogar zanima gradovi na splošno, si tudi lahko vzamete tisto kroniko, ki smo izdali leta 2012 o gradovih na Slovenskem in pa tamle na sredi tudi kronika posvečena zgodovini Dobrne, v katero smo vključili zgodovino gradu Lemberg. Tudi tisto si lahko vzamete. Grad Črnelo pa še čaka na kakšno bolj poglobljeno raziskavo. Upam, da bo v prihodnosti. Ne? Tako da jaz napovedujem potem še naslednjo okroglo mizo, ki bo marca. Tam se bomo spopadli s problematiko danes večkrat omenjenega Borla, ki pa se mu, kot kaže, vseeno nekaj rešitve obetajo. To bomo več zvedeli potem marca. Bi pa mogoče upozoril še na to problematiko, kaj se zgodi z gradom, ko je zaprt, ko ni pravzaprav obiska, ko ne. Grad Turjak je bil pred kratkim zaprt. Ne. Ne vem zakaj, verjetno nekatere nesoglasja med državo in občino. Skratka,
Grad, ki je bil do zdaj namenjen javnosti, je od zdaj naprej zaprt in kaj se bo zgodilo z njim? Upamo, da ne je najbolj črn scenarij. Mogoče bomo kaj več vedeli potem v naslednjih mesecih. Tako da, hvala lepa in se vidimo, upam, da marca.